Lojze, hvala, da si prišel na tale kratek klepet. Povej mi, kdaj je pri tebi prišla odločitev v glavo, recimo, ne bom igral sam, ampak recimo to, kar smo te videli igrati z brati, igral bom še s kom v skupini. Kdaj je to bilo, katerega leta? Ja, takoj, ko sem prišel 53. leta od vojakov, sem nekako zaslišal gorenjski kvartet. Aha. No, poznajal se nekaj. Ja. No, to mi je bilo zelo všeč, tako da sem takoj pomislil na svoja dva mlajša brata, ki sta bila v Novem mestu, oziroma sta obiskovala v nižjo glasbeno šolo v Novem mestu, da jih priključim, da bomo tudi mi nekaj takega poskusili. No in verjetno sta bila starša zelo vesela, ko ste doma v mirni peči vadili. Je bil oče zelo vesel, pa mama? Ja, zmenili smo se z brati, ker so bila dva v Ljubljani, dva v Novem mestu, da se dobimo kar v mirni peči, oziroma na Jordankal pri starših. Ne? Ja. Tam je bilo zelo lepo, ker so starši niso nikoli nič bili slabe volje, če smo mi tudi celo noč razbijali. Mama je zmeraj rekla, glavno, da so doma. Tako. No, predvsem, oče je dočakal zelo visoko starost, ne? Ja, pol leta manj kot 90 let. Lojze, jaz tebi želim, da toliko dočakaš. Povej, Lojze, tule se vidi, da si veseljak. Tule se kaže tako, da bi kdaj hotel morda igrati kontrabas ali kako? Ja, tle sem se res tako postavil, metla je v zidanci sicer doma, ne? Ja. No pa sem hotel videti, kako bi izgledal, če bi jaz kontrabas. Ampak si se odločil, potem kar za harmoniko, ne? Tole pa so tvoji sončki, lahko rečeva, ne? Tole, ja, tole pa, koliko je bil tule najstarejši tvoj vnuk Lukas? Prvi, ja, zdaj je 20 let. Koliko pa tukaj? 20 let, ne 5-6? Ja. Tule je bil pa ene 5-6 let, te je težko pripravil. Ja, nekaj tatga, ja. Te je težko pripravil, da si se takole našemil? Ja, spomnim se, kako se je smejal, ko mi je videl v tej lasu. Kaj pa Ana? Ja. Ana je pa zdaj stara, pa koliko vnukinja? 16. 16. 16, bo šel kdo morda od teh po tvoji poti, glasbeni poti, od treh vnukov? Težko je rečeno, ne, še, ker so vsi bolj elektroniki. A ja, poslušajo pa ta slaka, ko zašpila. A, seveda. No, tale pa najmlajši sonček, ne? 3 leta, ja. Pa pol, Jakob. Ja, ta je pa... Sem slišal, da vam je z Ivanko pred kratkim povedal novico. Ja, prišel je dol, ko pride več mere, ne? Aha. Potrka, prav, dober dan, prav, jaz bom pa dobil... Dve sestrci, tako. To si bil pa. Dva sva debel gledala, ker nismo še neč vedela. Aha, no zdaj pa vesta, kdaj pa pride ta sestrici, kaj veš? Ja, mislim, da bo čez ne dva meseca. A, tako. Lojze, tole pa ti kot padalec, povej mi samo, kako si se v tem trenutku počutil, ko so te oblekli takole, kot tule vidimo. Ja, mal sem gledal gor v zrak, koliko visok bomo šli in kako bomo dol prišli. Ampak sem rekel, gremo, pa konc. No, Lojze, tebi veliko pomenijo prijatelji, to si mi že veliko krat rekel. Na Dolenjskem ste 15 let skupaj delali trije mušketerji, prireditev boš videl, kaj dela Dolenc. Kako pa se teh časov spominjaš in zakaj te prireditve ni več? Zelo lepo, dobro smo delali skupaj, se pravi, Janez, Pavlin, Slavko Podboj in razdelili smo si funkcije, ne, in to nam je zelo fajn šlo. Pa bi bilo dobro, če bila še kdaj ta prireditev. Ja, res je, zelo, zelo sprašujejo ljudje, kdaj bomo spet naredili, ne, ja. Kaj tatega. Pa pravim, bomo že. No, recimo takrat, ko ste želeli imeti pa še humor, ste pa še Silvota Polaka poklicali zraven, ne. Daj mi povej, a si vedel, da bo čebelar taka uspešnica, da bojo vsi mladi in stari, da bojo vsi peli? Ja, no, ker je bilo besedilo lepo, ne, ja. Melodija lepa, kolikor tok tudi izvedba, tako da sem kar slutil, da bo zelo uspešna, ja. Lojze, s tole lepo vižo si dokazal, da imaš zelo smisel za čebelarje, čebelarstvo. A si tudi sam čebelar? A seveda, čakaj, seveda. Koliko pa imaš čebel, no? Ja, to pa še nisem uspel prešteti. No, mislim, ne da bi jih štel, ampak koliko imaš panjev, to me zanima. Enga. Enga, čakaj, kako en panj? Kakšen en panj pa ima 14 nad stropi.
Ja, veš, kaj pravijo v vašem koncu tam v Gunclah, da si bil nekaj časa balkonski čebelar, kakšen je pa to? Ja, tudi to, ker sem jih hotel med čim bliže, ker so tako lepo šumele.